Lepo pozdravljeni v Slovenskem etnografskem muzeju. Si je na stalni razstavi med naravo in kulturo mogoče ogledati kurentijo ali korantijo. Kurentija je oprava za pustnik kurenta ali koranta. Gre za najbolj množičen in najbolj prepoznaven pustni lik v Sloveniji. In ko se na Ptujskem in Dravskem polju, v Halozah in v Slovenskih goricah začne pustni čas, je to čas, ko se sliši zvonjenje zvoncev. Začetek pustnega časa kurenti napovedo s kurentovim skokom ob polnoči na svečnico. Pustne obhode kurenti v spremstvu hudičkov nato opravijo v svojem domačem okolju, kjer jih domačini pogostijo. Dekleta pa jim podarijo robčke. S plesom po ljudskem verovanju odganjajo vse slabo ter prinašajo srečo, zadovoljstvo in voščijo rodovitnost. Prvotno so bili kurenti in so še danes del skupine pustnih oračev. Njihovi samostojni obhodi so se po pisnih virih verjetno začeli v drugi polovici 19. stoletja. Do druge polovice 20. stoletja so se v kurentije oblačili predvsem odrasli fantje, danes pa se tudi ženske in otroci. Kurentija je sestavljena iz kape, narejene iz dolgodlakega ovčjega kožuha s perjem in pisanimi trakovi iz krep papirja. Iz kožuha, narejenega iz ovčje kože, zvoncev, ježevke, pletenih do kolenk ali gamaš in visokih čevljev. Na ježevko ali verigo so privezani žepni robčki, ki jih dobijo od žensk. V Slovenskem etnografskem muzeju razstavljamo pernato kurentijo, saj ima na kapi perje. Obstajajo pa tudi rogati kurenti oziroma rogate kurentije, ki pa imajo na kapah živalske rogove. Današnje kurentije so v marsičem podobne in se razlikujejo od nekdanjih, ki so jih v prvi polovici prejšnjega stoletja fantje izdelovali iz različnih kož in drugih domačih materialov. Kurentija, ki je na ogled v Slovenskem etnografskem muzeju, je bila izdelana v Spuhli, v znani delavnici družine Klinc. Že tri generacije v predpustnem času izdelujejo kurentije. Znanje izdelovanja se tako prenaša iz roda v rod. Marko Klinc, starejši, je v 60. letih 20. stoletja kot prvi začel izdelovati kurentije po naročilu. Danes jih izdelujeta Marko Klinc mlajši in njegov sin Primož. Izdelovanje kurentij in obhodi kurentov sta elementa, ki sta vpisana v nacionalni register nesnovne kulturne dediščine. Obhodi kurentov pa so od leta 2017 tudi na UNESCO-vem reprezentativnem seznamu nesnovne kulturne dediščine človeštva. Dobrodošli v Slovenskem etnografskem muzeju, kjer predstavljamo bogato pustno dediščino Slovenije.